Bomo dvignili danes periskop k višku? Ja, verjetno bo potrebno, ne, če bo tole še dolgo naletavalo, bo verjetno potrebno iz vode ven pogledati, da se bo sploh jasno videlo, kaj se dogaja. Povej mi, si prišel z Iga ali z Krasa? Z Krasa. Z Krasa. Oziroma iz Krasa prek Murske Sobote naravnost na Lent. Danes predstava kaka? Jutri, jaz pa tebi sestro in v soboto, ja. In v soboto fuzbal je vse. Aha. Dogaja se, da se da je vedno več teh reunionov, ne? Združevanj starih zased, pa mislim, da boš ti tvoj vrno. Srpi smo imeli pred parimi leti, ko so išli posnetki, neobjavljeni posnetki, smo to že naredili in ne vem, bomo videli, mogoče spet čez 10 let. To je tisto, ko 13. komad ni bil na plati, ne? To je to, tako, ja. Imam doma. Spomnimo se, te z risank, igral si same negativce, ne? Več ali manj? Ne, v Karsih, jaz mislim, da je Dajs je pozitivc. Ne, mislim, risank je z mojem, dosti. Ja, tisto. Z mojem, dosti. Je pa druga zgodba, ja. Kaj pa zdaj? Mislim, jaz risank več ne gledam. Še? Ja, National Geographic, to je pa zdaj taka podganca, ki je velik pozitivc, no, in ga imam ful rad, razkriva skrivnosti živalskega sveta, tako da, izjemen pozitivc. Vidim, da ostaješ na rdečem vino. Zvečevo. Ja, tale je zvečevo, ja, ta je taka grenčica prijetna pred večerjo. Morda veš, da je Sanader danes odstopil? Vem, sem slišal že v onem. Ja, se mi zdi pravilno, ja, upam pač, da bo za njim prišel kak bolj naš moder, širši, tolerantnejši, pa predvsem bolj razumen premije, da se končno pridružijo tej Evropi, zakaj bi samo mi trpeli v njej in ne še on.